kljub določenim ukrepom v zadnjih letih poplave še vedno ostajajo del načina življenja prebivalcev Laškega. O poplavni varnosti v občini Laško je v juniju lokalni odbor SMC v otročjem centru Kino organiziral omizje, ki so se ga udeležili ministrica za okolje in prostor Irena Majcen, direktor direktorata za vode Tomaž Prohinar, župan občine Laško Franc Dolšek in poslanka Janja Sluga. Pereče vprašanje, kako poplavno zaščititi občino Laško, je dobilo nekaj odgovorov, hkrati pa je tudi lokalna skupnost na omizju še dodatno izpostavila konkretne probleme in predloge rešitev. 45 milijonov evrov je bilo doslej porabljenih za lokalne ukrepe za zaščito porečja Savinje, od tega 3 milijone evrov za ureditev Savinje na Marijagraškem ovinku in izlivnega odseka Lahomnice. V nadaljevanju se bo uredila Savinja od Marijagraškega ovinka gor vodno do Železniškega mostu, nato pa sledita še druga in tretja etapa ureditve struge, in sicer od Marijagraškega ovinka dol vodno do izpod Strmce in od Strmce do Udmata. S tem naj bi se razmere v Laškem izboljšale, pravijo na direktoratu za vode, a župan opozarja, da poplavno ogroženo ni samo Laško, ampak tudi Rimske Toplice. Glede na to, da bi se v bistvu čim hitreje pristopil k temu, to je Marijagrad 2-3, čiščenje v bistvu tudi struge, vse do zidanega mosta. Mislim, da tudi Šmarjeta je en tak del, ki je izredno izpostavljen poplavam proti Rimskim Toplicam. In če bomo mi tu ščistili vse, bo se prav ta Šmarjeta še bolj plavala, ker je čist logičen, če ne bo se v bistvu struga tudi naprej uredila. Tako da, če bi se to začelo vse v neki deli urejati, bi mi že kar malo lažje že v tem Laškem. Še pred izvedbo druge in tretje etape ureditve Savinje na območju Laškega so v načrtu kratkoročni ukrepi, med drugim postavitev vodomirne postaje pod sotočjem Savinje z Voglajno v Celju. Prav slednjo so na razpravi izpostavili tudi gasilci. Desetletje ali pa več, čeprav smo za to zadevo. Pomenost je to sistem borber, jaz se strinjam, ne, sam ne vem pa na kakvi oceni, ali pa zakaj niso upoštevali našega predloga, ker ta mirna postaja bi za nas res nekaj pomenila. Ker to je sotočje Hodinje, Voglajne in mislim, da zadnje poplave, to, ki je že župan omenil, je bilo to bilo nas in jasred, ki je bilo rečen, da ne bomo plavali, pa smo plavali. Ne. Če bi ta postaja bila, bi mi ta podatek odbili pravočasno in mislim, da imamo še kako uro bo dolg časa, da intenzivne začnemo je tvoje ukrepe. Za prihodnje investicijske projekte je v pripravi hidrološko-hidravlična študija za porečje Savinje, ki je tudi pogoj za pridobitev evropskih kohezijskih sredstev. Mi predvidevamo, no, da nekje bo študija zaključena do konca letošnjega leta. Ne. Treba bo pač jasno izvesti, bom rekel, tudi pregled recenzijo te študije za to, da dobimo verodostojne rezultate, ki nam bodo potem stalne in tudi, da jih lahko potem uporabimo z zanesljivostjo naprej. Ne. Udeleženci okrogle mize se strinjajo, da je za poplavno varnost treba poskrbeti z ukrepi gorvodno, tudi z izgradnjo zadrževalnikov v Savinjski dolini, poskrbeti pa je treba tudi za razlivne površine. Rada bi povedala tudi, da v ekonomskem smislu se pri zagotavljanju protipoplavne varnosti neke retenzijske površine morajo zagotoviti. Ali to ob Savinji, ali to ob Savi, ali ob Soči, ali ob Dravini, ni pomembno kje, ampak nekje se morajo. In ta odgovor bo dala ta študija. Torej, smo z gradnjo v prostor, ki je bil dolga stoletja, tisočletja, dolgo namenjen za razlivno površino vode, posegli z gradnjo. In ne pričakovati, da ob izgradnji ali pa ob skrbi za to višjo poplavno varnost tudi ne bo takih ukrepov, ki niso zaželjeni. V Sloveniji je 61 območij večjih poplav, vrstni red ukrepanja na določenih področjih pa je določen tudi glede na ekonomske upravičenosti izboljšanja poplavne varnosti. Ta element je potrebno upoštevati povsod po Evropi, to pomeni, da je seveda naselje ali pa velikost naselja, torej gospodarski del tega naselja pomemben faktor pri določanju prednosti. Da je temu na nek način tako, je tudi, da je znotraj kohezije zdaj v smislu
samega zagotavljanja protipoplavne varnosti prišla Ljubljana, na prvo mesto pa Železniki, Savinja in pa Drava se pa iz tega osrednjega finančnega stebra zagotavljanja protipoplavne varnosti selijo v steber regionalnega zagotavljanja protipoplavne varnosti. Tako da tu Savinja ohranja to svojo zavezo, da je treba za njo protipoplavno poskrbeti. Po tej študiji seveda bodo ti ukrepi se nadaljevali. Sicer pa občino Laško poplavno ogrožajo tudi pritoki Savinje, na katerih je bilo po podatkih direktorata za vode v preteklih dveh letih v okviru rednega vzdrževanja izvedenih več lokalnih ukrepov, katerih skupna vrednost znaša slabih 800 tisoč evrov. Lahovnica, precej dela ljudem hudo uro, kadar so velike vode. Isto dela ična v rimskih toplicah in pa da ne reče Vrečica. Tudi vse te vode so precej visoke, kadar pride do neuri, ni pa nobenih načrtov za ureditev. Jaz zdaj v bistvu v tem trenutku konkretno o nekih potrebnih zdaj ukrepih ne vem. Ne? Mislim pa, da te predvsem moramo na teh vodotokih zagotoviti, bom rekel, tisto redno vzdrževanje, čiščenje strug, čiščenje zaplavnih pregrad in tako naprej. Ne? Se pravi, tisto, kar sodi zdaj v, bom rekel, redno vzdrževanje, ne? In če bomo imeli v bistvu to zagotovljeno polje, mislim, da tudi te, bojo tudi te pritoki, bom rekel, pod kontrolo ali pa obvladljivi, da tako rečem. Ne? Kljub vsem ukrepom pa ministrica opozarja, da 100% poplavne varnosti ni in da gre pri ukrepih le za zvišanje poplavne varnosti. Še vedno bo prisotna stalna skrb, da se vodotok ureja, s čimer pa se zmanjša tudi nevarnost poplav.